Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Polo Comfortline z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 102.793 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji smučni lonec v odličnem stanju, zadnja oprema ter komponente vzmetenja so oboji v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, obe zaščiti podvozja prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja, kot vidite, so brez poškodb. Enako stanje na desni strani, vse komponente so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila z rahlimi površinskimi praskicami, vendar v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb. Pneumatike imajo 5 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike letnik 2018 s 4 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb. Zadnje desno platišče brez poškodb. Pneumatike letnik 2018 s 4 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb. Ter prednje desno platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2018 in imajo 5 mm profila.